Za Kingdom Come Deliverance smo prvič slišali že konec leta 2013, ko so pri Warhorse Studios preko Kickstarterja za njeno financiranje uspeli zbrati več kot 1 milijon funtov. Po veliki meri je šlo po zaslugi obljub, ki so vključevali nelinearno zgodbo, natančen in podroben bojni sistem, globoke RPG elemente in realističen srednjeveški svet. Takoj so dali vedeti, da notri ne bomo našli vilinov, zmajev in mitoloških pošasti, ne, namesto tega bo zgodba sledila resničnim dogodkom, ki so se odvijali v začetku 15. stoletja na območju Svetega rimskega cesarstva. No, sedaj igra končno izšla in pričakovanja mnogih so bila po zaslugi obljub zelo visoka. Ali so bila izpolnjena, spoglede na precej visok proračun za Kickstarter naslov? Vsekako so bili prvi vtisi pozitivni in zagotovo gre za enega najbolj globokih srednjeveških svetov, ki kljub relativno majhnemu zemljevidu nudi veliko vsebine. Res je po velikosti skoraj 2x manjši od Skyrima, a tu moramo v obzir vzeti, da slednji kljub 32 kvadratnimi kilometri veličine nudi le 24 kvadratnih kilometrov igralne površine, napram 16. Kingdom Come Deliverance, kjer je skoraj celotni svet možno raziskati, prav tako pa je v celoti ročno izdelan in tako dosti bolj realističen in raznolik. Največja razlika je sploh v vseh in mestih, ki so izdelana v dejanskem razmerju in vsebujejo vse, kar bi pričakoval od standardnih srednjeveških vasic, v katerem izmed obširnih gozdov pa se lahko kar hitro izgubiš. Vse je postavljeno logično in veliko časa lahko preživiš brez nalagalnih zaslonov, vkolikor vsaj ne začneš pogovora, a več o tem malo pozneje. Tako bi šel celo tako daleč, da je svet Kingdom Come Deliverance izmed vseh RPG iger, kar sem jih igral, najboljši za vživetje in tu premaga tako Witcherja kot Elder Scrolls in Gothic seriji. Ampak živeti je ena stvar, zgodba pa je povsem druga. Kot omenjam že na začetku, se igra odvija v letu 1403 na območju Bohemije. To zemlje Svetega rimskega cesarstva vsekakor ni najboljši kraj za običajnega kmeta. Kralj Charles je umrl in nasledil ga je njegov sin, ki pa misli le o popivanju in vlačuganju. To je pripeljalo do vpadov lačnega kralja Madžarske in njegove najemniške vojske. Več o zgodbi ne bi rad razkril, ker je naravnost fantastična in bi jo tako samo pokvaril. Vedeti moraš le, da gre z roko v roki z resničnimi zgodovinskimi dogodki. Igraš kot Henry, sin kovača, ki na začetku nič ne obvlada, a ga sčasoma spremeniš v viditnega srednjeveškega bojevnika. Zgodba o prevarah, grozotah vojne in težavah prebivalstva odlično postavi igralca v srednji vek, k realizmu in vživetju pa še dodatno pripomore večje število preživetvenih mehanik. Tudi mislim le na utrujenost in lakoto, čeprav je to prisotno na srečo neopadljivo. Med drugim, na plemiče veliko vpliva vrsta in stanje tvojih oblačil ter celo osebna higiena, kar zahteva občasen obisk kopališča. Kolikor ne posreduješ dovolj visoke sposobnosti vzdrževanja, je prav tako potrebno vsake toliko časa obiskati krojača ali kovača za popravilo opreme. Realizem se tu komaj prične. Kolikor med potovanjem nase dobiš kri katerega izmed mnogih nasprotnikov, se bodo nizkotni banditi kar hitro podelali v hlače in jo podurhali, sploh če po zaslugi oklepa izgledaš bolj grozeče kot Mountain iz Igre prestolov. A tudi nesovražni govorci bodo v tem primeru dosti lažje sprejeli tvoj zorni kot, kolikor jim malenkost zagroziš. Svetnih interakcij in vplivov je mnogo in večini primerov se izražajo v treh opcijah, ki jih dobiš včasih na voljo med pogovorom. But it doesn't matter, because I saw you yesterday, and then stopped by Talmberg to report. So, unless you'd rather wait for us to divish his captain Robard, you should go now. Shit! Alright, we'll go. A vkolikor sta zgodba in realizem res sjajna, se slednji žal delno razbije zaradi nemalo hroščev. Nekateri so smešni in neškodljivi, medtem kot je drugi lahko stane tudi po uro ali dve napredka, saj si primoran naložiti srednji skrajni položaj. Seveda so hrošči pričakovani od peskovniškega RPG-a in v veliki meri nastanejo le v obliki zamika v rendiranju in tako brezglavih veščanov in nizko teksturnih zgrad, a nekateri imajo hujše posledice in čeprav le redki pustijo občuten pečat, so še kako opazni. Tako sploh lokostrelci občasno enostavno izgubijo interes in se nehajo bojevati, včasih se kakšna sekvenca ne sproži pravilno, ljudje se zataknejo v objektih in v glavnem so tu dobro znane stvari za vsakega opoževalca Bethesdinih RPG-ov. Problem je še večji zaradi nestandardnega sistema shranjevanja, položaj se namreč shrani samodejno ob spanju in napredku pri questih, možno pa je tudi ročno shranjevanje, a zahteva določeno alkoholno pijačo, kar je problem sploh proti začetku, ko denarja šli na pretek. A z izjemo teh problemov, ki sem jih omenil, je večina ostalih delov vredna naziva odličen RPG. Pretok questov je organski in spodbuja raziskovanje ter ne le naslepo sledenje puščicam, questi so raznoliki in zanimivi in kamorkoli zaviješ, najdeš nekoga z novim, drugačnim problemom.
in to ne v stilu najdi 5 svinskih koš, čeprav so v zameno za denar na voljo tudi dejavnosti te zvrsti. Stranski questi so zanimivi, lastne zgodbe, kjer pomagaš naprimer pri razrešitvi sabotaže samostana, popijaš z lokalnim župnikom ali pa pod krinko sabotiraš sovražni tabor. In tudi če ti določen quest izrecno tega ne označuje, ima na voljo več rešitev in veliko oseb bo imelo lastno mnenje o poteku in reševanju, kar bo znalo učinkovati tudi na konec. A pozor, ker se v primeru, da rabiš predolgo, znajo questi odvijati brez tvojega posredovanja, kar je tudi logično glede na orkanski svet, ki so si ga razvijalci prizadevali izdelati. Questi so torej super, a vnos mi je šlo, da se na ključni dogodki na poteh pogosto ponavljajo in tako sem tudi do 5-krat naletel na enega in istega strahopetnega viteza, ki na vse pred tega hotel duel z mano. Vsekakor bi to lahko razrešili z večjo raznolikostjo in tako se kmalo znajdeš med stiskanjem gumba za ignoriranje v primeru hitrega potovanja, razen če gre za zasedo, kadar je seveda priročno pobiti bandita ali turke in tako vsaj malo napolniti denarnico. Tudi bojni sistem je več kot dober s 6 različnimi smermi udarcev, izmikanjem, blokiranjem enih najtežjih in najbolj nagrajujočih sistemov lokostrelstva in več vrstami orožja ter zaščite. In čeprav je bojevanje počasno, se počuti natančno in spolirano, čeprav so sovražniki v veliki večini primerov zelo defenzivni in se znašajo bolj naproti udarce in tako krožijo okoli tebe. Ena na ena boš v primeru solidne oborožitve brez večjih težav premagal vse razen najbolj izurjenih in oboroženih nepridipravov, čeprav bodo nekateri spopadi znali trajati tudi po več minut. Bolj zanimivo postane, ko se soočiš z dvema ali več oklepnimi nasprotniki, kjer te vsaka napaka lahko stane življenja in je potrebno taktično menjavati med vsemi nasprotniki, a je vseeno bolj taktično, da enostavno pobegneš. In tudi sovražniki znajo storiti isto in v primeru padlih soborcev odvržejo orožje in pobegnejo ali pa se predajo in prosijo za milost. Ena težava, ki sem jo občasno opazil je, da ko pobegneš, sovražniki posamično izgubljajo interes in tako ni preveč težko skupine izolirati in se soočiti s po enim naenkrat. Vseeno, ne morem zanikati, da je razvojni ekipi uspelo ustvariti zabaven sistem, ki z idealno težavnostno krivuljo uspešno hodi po liniji med realizmom in zabavnostjo. Tudi koso opreme je na voljo malo morje, 4 plastmi za zgornji in spodnji del telesa ter glavo. Vsakega sovražnika je tudi možno posebej opleniti, tako da se s toliko večjim veseljem spraviš na oklepne turke in bandite. Napredovanje pa ne pride le v obliki višanja statistik in bojnih ter civilnih sposobnosti, temveč vsaka druga stopnja pride tudi z bonitetami, kot so kombo udarci, tiša hoja, imuniteta na strup in podobno. In čeprav je sistem precej podroben, bi vseeno želel več sposobnosti in večjo možnost izbire, saj ob fokusiranju ne traja več kot 20 ur, da odkleneš večino posameznih bonitet. Na voljo je več kot dovolj aktivnosti, da te zaposlijo za več 10 ur, a vseeno realizem igro rahlo drži nazaj, saj ni raziskovanje kot v Skyrimu ali Witcherju, kjer boš hitro našel novo jamo ali grobnico polno sovražnikov. Tu boš prenaletel na kakšno šotorišče banditov, kar res povsem odstreza želji po realizmu, a vseeno se prične ponavljati in tako je glavni del, ki te žene naprej zgodba. A vseeno ne rečem, da se ni občasno vseeno zabavno napotiti v gost na krivolov in zaslužiti nekaj denarjev, vsaj če te ne dobi kraljevi lovec. Še brani ni sposobnost, ki jo sin kovača znal naprej in tako moraš poiskati nekoga, ki zna brati in se od njega naučiti osnov. In to lahko sam bereš knjige in to je zaradi redkosti tega znanja posebna veščina, a ker jo je potrebno izboljševati s prakso, bodo sprva nekatere črke zamešane. To je ena izmed mnogih podrobnosti, zaradi katerih je Kingdom Come Deliverance eden najbolj podrobnih in realističnih RPG-ov, kar sem jih imel priložnost igrati. Svet pa ni le vsebinsko podroben, ampak je tudi grafična podoba sijajna in vse od tekstur, neviht in luž, umazanije in obrave oblačil se počuti življenjsko in logično. Tudi zvočna podlaga je izvrstna in z izjemo par hroščo glede sinhronizacije ust brezhibno potegne v srednji svek, srednji vek. Temu še dodatno pripomore govor in res na tone govora, saj ima vsakdo nekaj zapovedati in preko celotne igre nisem opazil mene težave na tem področju. A grafična izvrstnost pride s ceno sistemske zahtevnosti in čeprav mnogi izmed ljudi, katerih ocene sem bral, po mojem mnenju zelo pretiravajo, ne morem zanikati, da potrebuješ kar spodobno mašino, da lahko igro ženeš na visokih nastavitvah. A vseeno sem z GTX 1070 in i7-7700 procesorjem na rezoluciji 2560x1440 uspel na mešanici srednjih in visokih nastavitev doseči gladkih 60 sličic na sekundo, ki so tu in tam na najbolj zahtevnih mestih padle na 50.
Z nižanjem rezolucije na 1920x1080 sem lahko na nastavitve zvišal na zelo visoke in rezultat je bil podoben. Tako da res ne vem, kako nekaterim ljudem z GTX 1080 in zmogljivimi procesori ne uspe doseči zadovoljivih rezultatov. What happened here? Pod grobo zunanjostjo in hroščatostjo se v Kingdom Come Deliverance skriva ena najbolj globokih peskovniških RPG-ov s podarkom na realizem doslej. Odlična zgodba, prekrasen svet ter globok bojni sistem pride skupaj kot prekrasna zlitina s par nepopolnostmi in težavami v obliki hroščev, na katere občasno naletimo. Tehnična neizpoliranost vsekakor da želijo po kakšnem dodatnem mesecu razvoja, a vseeno gre za avanturo, ki bi jo priporočil vsakemu navdušencu nad srednjim vekom, ali pa RPG za nesnjaku, ki nima nič proti globokemu realizmu, ki potrebuje sicer več vloženega truda za dosežen rezultat, a v zameno nudi veliko. Pa če tudi si želiš le sprehoditi po obširnih planjavah in uživati v popivanju in kockanju, vraga, daj si duška, osvajalci bodo že počakali. S tem je današnji video pregled zaključen. Za ogled pisnega opisa obiščite povezavo opisa posnetka, vajem pa tudi v ogledu naših ostalih posnetkov. Vidimo se svet prihodnje, zakrat pa lep pozdrav.